Ok, snemanje prvega skeča, poskus 2. Kak kaže? Boljši. Sonca je več, motivacije je manj. Yeah! Živjo? Ja, od A do Ž. Super je. A lahko Darth Vader ne skače v kader? Ej, živjo. Zdravo. Živjo. E, si kdaj hotla igrati v skeču? Ja, veš, kaj šta. Ni dobro plačan, je pa fun. Je pa ful bonitet, zato ker si na zraku. Sam mene zanima, kakak je exposure pa reference? To je številka ena referenca v Sloveniji praktično. Sem za? Daj razloži na hitro, kaj je fora tega skeča, to zdaj te se oblačiš, seksi. Fora je daš. Zakaj še nismo začeli? Ura je 11:30. Vreme drži, ne? Vreme vredi. Ja, vreme drži. Ampak najprej en brez domov sprašil, ko se je začel dreti na parlament, pa se je ful časa drl. Potem pa Janez Škop začel igrati na harmonko. In te stvari motijo zvok, ne? Ja, Janez Škof igra na harmonko. V njej vsaka stvar pokaže podobo milosti sa skučini enkrat samo odprli. Današnje snemanje za enkrat bolj kazanč. Ja. Skrbim, da ste taki lepi. Evo, še druga lokacija, zadnja danes. Prej je bil Janez Škof problem, zdaj je pa dvigalo. Sketchaholic is taped before a live studio audience. Končalo se bo s smehom, kot vedno. Če ne drugim, pa z našim smehom. Nasvidenje, Slovenija.